Kaj bomo zdaj za dragi za rojsten dan kupili? Ne vem, ampak Ati je rekel, če bi se danes dobilo ob 5 pri fartku. A pa se tam zmenimo? Ja, najbolj. A si ti Uršo že poklicala? Ne, nisem. Čakaj, jo bom zdele. No, dej. Ja. Živjo, Urša. Oloj. Ej, a ti je rekel, če bi se pol danes dobil par fartku? Ja. Za mami. Ja, ja, ja. Bom rekla še Luka to. Okej, okay, prav, se vidimo. Čau. Čau. Tako da smo se srečali, kakor smo se zmenili. Zdaj se prav bliža se rojstni dan od naše mame. Ne? In zdaj ste že kaj razmišljali z kakšen dolik za ta rojstni dan. Kaj smo tukaj že eno idejo, kaj smo tukaj tudi to vrtec. Kaj smo tukaj dobro ne? Vrtec. Ja. A nisem, če rekla, da pa, če bi mi lahko ona kolo, da bi se šla pa malo pelat. Mi lahko smo gledali doben muzika. Tam ne vem, koliko se ona vozila s klesom. Moja bolj kakšna varianta, kaj smo takele rožice ali kaj tazne. Ni ali pa svečke. A veš, v Rovinu, kaj imajo one ful lepe svečke, kaj ti tako spodilajo. Ej, jaz sem zdaj le najdla, evo. Nagradna igra za Toyota. In kdor nalima 1000 litrov v eni uri, dobi novo Toyota za skos. Kaj tu pisto? No, znak so Toyota. To je pa ful dobra ideja. Ej, kaj če bi Leona poklicali, če on lahko še liste zvika? Dej, ali tukaj tukaj Leona? Čak, bom jaz res Leona poklicu. Čak, samo meni poklical. Ja, Leon, ja, Leon, živo. Ti veš, kak je se mi zmenimo za tale rojstni dan za dragi, pa smo snudili te za to, da se da je nagradna igra. A bi ti lahko to kaj zrihtil? Ja, prav, vrat. Vse, kde so glasi, pri te. Živjo. No, pa kar gremo, gremo. No, kar gremo. Nimam teater in miske ima. Thank you.
Jo, Urška, ko me čaka, mami ne izraz na obrazu, ko je videla, da je avto dobila. Jaz tudi, glih zdaj mail iščem tle na Toyotini strani, da pošljamo to zdaj vse. Aha. No evo, jaz sem pa čajčka za te, pa kavica za me, pa vodica. Hvala. Kata, pa je to, stari, le to. Šele zdaj so dal gor, da je bila sam fura za 1. april, sploh ni bilo nagradne igre, te prave. Kvamo zdaj? Ja, kvamo zdaj, ja ne vem. Zato nam Lena ni povedal, se smo frendi. Dej pokliči, Kjo, a ti? To ni vredo. A ti, a že veš, vse je fora za 1. april. Kva bomo naredil? Kako še bilo, ja bilo. Zelo se ena sreme, že pomoč rečem ne. O, ti kva se kaj duhaja pro Toyota. Zavec meni listke dal. Ne pa jaz, ne vem, listi sem listkom ni nič. Ja, daj. Čupuje, mladil se ti je, koliko zmeram, samo obrnil se pa leto. Saj sem tulil. Saj sem tulil za tabo. Ja, jaz sem reči, sem res hiter. Ja. Ja, veš kaj je. Ja, ne bi jaz pil kusti. Ja, to daj. Ja, noč kva pa bomo zdi nadrej, da mami zadaril, če je ta Toyota vse bez zapotačenja. Ma ja, ne vem, se je ta 1. april pa 1. aprilske fore, kot da smo mali šli. Ja, res. Dobar so nas, ja, dobar. Helej, smo se pa saj nalaukali. Ja, dobro. Ja, ne vem kva, pa smo za, da bi to fora s Toyota ko vse ni spalali. Ele, lahko bi itak doma pač kaj, doma pobaramo s Čopičem. Vse smo včas tudi to delali, fičota smo pač tako na to foro. Ja, kva, kar na roke. Ja, pač kaj. Pinzel pa, zeleno pa. A kar z mačkom pa to? Ja, in za kva moramo na belo, kaj pa če pa črna ostalo? Ne, no, ka mami že skozi govori, da ima skozi te črne avto, ja. Pa da je sito, no. A veš, ona brada si... zdaj imela bel avto, da je v kuhno paše, a ne? Če ste pa včas na roke, pomo pa danes tudi, a ne? Ja, nač kva pa. A pa smo za. Ja, pa gremo, daj. Še štrihnemo ga. Wow, vidi, da sta ga že. Ko sta pa to delale? A kar s Čopičem? Sej, vsi so navajen že to. Ja, če so ga včas s Čopičem, bo pa daj to dobre, a ne? Daj, gremo poraj na pir. Evo. Čin. A se ga že pobarvali? Pa ne, sam pobarvali, še popravili smo ga. Ja, čin. Opa. Fan, super. Opa. Opa. Ja, opa. Jaz